Servus, dobrodošli v Cirbeku, prestolnici zabave. Ura je 4 popovdne. Taka mala Ibica. Zdaj današnji vlog pa mogoče posvečam v prvi vrsti prebivalcem takih manjših vasi, veš. Šaret, Zimica, Fara, Cirkulane, Vuhred, Solčava, Rokleti pes, Adlešiči, taki bolj mali pač, ne. Zdaj ene imajo poštno številko, bencinske črpalke ziher nimajo. Ponekod je bifej, trgovina. Stari, kaj pa ziher ni? Ziher pa ni nobenega majstora, ko bi kebab delal. Zdaj valjda se ne bo sukal notri v žaro, tako si navajen v kiosku, ne. Pa svija bo. Kralj živali! Kaki osl sem včasih. Zdaj, da mi ne je preč luskako, pa salte delo, ker si lahko taco zlamaš. Kebab se po svetu poimenuje vse živo meso na žaru. Ne se mi zdaj prvo spomniti na to, kaj ješ ob 3 vjutro, ko si pijan, ne? Sesekljal bom 4 čebule. Zdaj bom pa dal čebulo v pekač. Zdaj bom pa zalil z malo balzamičnega kisa, pa preko malo rjavega sladkorja. Pa zmešaj. Zdaj pa ena iz modernih jedilnih listov. Svinjska pečenka na posteljici čebule. Zdaj bom pa malo razrezal površino mesa. Zdaj pa te na zdravje. Zdaj bom pa meso malo pokapljal z olivnim oljem. Da je treba meso ven dati na sobno temperaturo, tam pol ure do uro, prej ni treba ekstra razlagati, ne? Ali si v šoli tudi nisi nič zapomnil? Da ne bo je hepan. Zdaj ga pa dobro posoli. Pa popopramo. Evo, zdaj pa na koncu gor še Janeš. Tak, zdaj pa poknil na žar, indirektna peka. V žaru je tam 180-190 stopinj. Levo, desno imam brikete, od spodaj pa dripping pan z vodo. Zdaj bom pa narezal, pa se sekljal zelenjavo, kot je tako jasno, kaj pride v kebab, ne? Rdeče zelje. Belo zelje. Zelena solata. Paradajz. Kaka kumara. Pol pa malo z limono začinimo, pa gasa. No, meni jo je slivo marmela. Slivo mu marmelada marelična marmelada pa vik krema. Za kompot je ananas in marelica. Ja, kaj pa glavna jed? Vafli. A vafli. Vse bomo, vsega enkrat. Ok. In stara ljudska modrost pravi, termoakumulacijska peč ne pade daleč od drevesa. Hvala. Zdaj vam pa tako čist na izi naredil en dressing, navadni jogurt, pa malo harise noter, to je taka pekoča čili pasta. Kaj je poljsko, kaj je poljsko, kaj je poljsko, kaj je poljsko, kaj je poljsko? Prišparo nam bom, zdaj to ti joke o poljskem. Zdaj pa na brzino popekal še malo lepinje, malo olivnega olja. 2-3 minutke na vsake strani. In zdaj po uri pa pol peke. Fukjeno, ha? Ne mi zdaj popuščati s počivanjem. Eni 10 minut toliko, da se umiri malo. Le zafteka. Čebulo bom pa zdaj malo premešal. Top. Pa lepo zraven komakici. Zdaj pa meseka lepo nareži. Še meso gor. Zdaj pa, da dodamo še toto zadnjo piko na i malo bližnje vzhodnega prediha, na vrh še granatno jabolko. Zdaj pa zelenjavo še malo posolil. Pa par kapljic olivnega olja preko. Pa vdari po siromaki. Kako ti tur, kaj bi ti turško pisaš, če ne več besede? A enem hotel sem nekaj turško bojati, pa ne vemo kako, pa ne znam. Ko ti bo najtežje, se spomni, še vedno lahko nekaj vržemo na žar.